tako, snema se. Tako da boste pošiljala, bom potem tudi posnetek in za vse tiste, ki želite svojim strankam dati več znanja, dejansko jim lahko pošljete potem posnetek in pogledajo posnetek. Se pravi, danes bomo govorili o prebavi, govorili bomo o tem, kako delujejo organi za razstrupljanje in kako se lahko s prehranskimi dopolnili pomagate pri tem, da se stanje imunskega sistema tudi izboljša. Ne, ker moramo razumeti, da je v bistvu 70% celic imunskega sistema je v črevesju, in če želimo imeti zdravje, moramo zrihtati črevesje. Tako da zdaj sicer na splošno velja, da 70% je v naših rokah, glede zdravja, 30% je določeno z geni. No, ta trditev je dejansko zdaj že dokončno ovržena. Dejansko na gene pa vplivajo korenine naše družine, na genske bolezni vplivajo čustvovanje. In sigurno ste to že slišali, sigurno sem jaz o tem govorila. Recimo, raziskave, ki so jih delali pri otrocih, ki so posvojeni, so dejansko pokazale, da otroci, ki niso gensko povezani s svojimi starši, zbolevajo za enakimi genskimi boleznimi, kot zbolevajo njihovi krušni starši. Se pravi, kaj zdaj to pomeni? Da dobesedno otrok v mladosti do 6. leta se naleze ozračja družine. Pač to je nekaj, kar vdihava. On vdihava drame družine, dejansko je z njimi prepojen in tudi s programi je prepojen. In seveda na podlagi tega se razvijajo potem genske bolezni. Seveda, da razumemo, ne, zdaj tiste, ki itak spremljate to, kar učim, pretekla življenja. Jaz zdaj, ki vidim, koliko imajo dejansko vse, je vse, za vse težave ležijo vzroki v preteklih življenjih. Vse. Kakšno družino si izberemo, kakšne starše, s kom smo, brati, sestri, partneri, sestre, partnerji, bivši, bodoči, vse je določen, vse je določen. Mi mislimo, koliko smo pametni, ampak vse je določen, ampak mi kot duša se učimo, da bomo pač nekaj se naučili skozi to življenje in tudi kot, če spremljamo svoje telo, da se naučimo. Prva točka je ljubezen do sebe. Druga točka je pa potem naprej podpreti telo zdravo hrano, zato ker se imamo radi. No, zdaj pa pojmo na to. Zato ker se imamo radi, bomo zdaj poskrbeli, zato da razumemo svoje telo. Razstrupljanje telesa, se pravi, bolezni so doma v črevesju, tukaj je temelj. Kitajski pregovor pravi: česar ledvice in mehur ne moreta izločiti, gre ven preko črevesja. Česar ne more črevesje izločiti, gre ven preko pljuč. Če ne gre ven preko pljuč, gre preko kože. In to, kar ne gre preko kože, nas pripelje v smrt. Se pravi, telo hoče na nek način spraviti strupe ven. In zdaj, če pogledate, vse težave, ki se pojavljajo s kožo, mozoljavost, dermatitis, alergije, vse to je povezano s črevesjem. Če pogledamo vse težave s pljuči, astma, bronhitis, to je povezano s črevesjem. Če pogledamo vse težave, kar se tiče ledvic, mehurja, je tako ali tako tukaj noter in je v bistvu problem v razstrupljanju. Tako da danes bomo govorili o razstrupljanju, ker razstrupljanje je osnova sploh to, da naše telo lahko funkcionira. Ker lejte, mi čist normalno je, vsi se pogovarjamo o hrani, pa gremo v trgovino, pa kupujemo hrano. In zdaj, če gledamo sam prebavni trakt, je v bistvu to en sistem, kako naše celice dobijo hranila. No, in o tem bomo danes govorili. Zdaj bomo na začetku pogledali nekaj čisto osnovnih znanj, ki je prav, da jih imate, da razumete, kako naše telo funkcionira. Potem naprej bom pa razložila še, kako si lahko na naraven način pač pomagamo pri tem, da strupi grejo hitreje iz telesa. V našem telesu imamo kar nekaj teh organov, ne, ki nam pomagajo pri razstrupljanju.
In vsi ti organi so prekriti sluznico. Sluznica zgleda podobno kot mlada trava, pa recimo ta trava na golf igriščih, ki je res tako idealna. No, v bistvu to je povečana sluznica in so tako kot ene travce. In ta travca je tako, lahko si predstavljate, tako kot trava na morski gladini, ki valovi. No, na ta način, ampak to je res mikroskopsko majhno. In organi za razstrupljanje so jetra, potem črevesje, 8 metrov dolga cev. Če bi to razgrnili, to sluznico, pride 400 kvadratnih metrov površine in tukaj imamo, to je tako kot nogometno igrišče. Potem pljuča 100 kvadratnih metrov, koža 2 kvadratna metra. Ledvica en kvadraten meter, potem obnosna votlina tudi en kvadraten meter, sluznice. No, in danes ne bomo govorili o jetrih, ampak o črevesju. O jetrih je čisto svoje predavanje, ker je pač toliko tega, ker ne moremo zajeti komplet vse v eno predavanje. Ampak to, kar pomaga pri razstrupljanju črevesja, avtomatično vpliva tudi na razstrupljanje jeter. In ko nekdo reče, da ima težave z jetri, je brez veze začeti reševati jetra, ker je najprej se treba ukvarjati s črevesjem. Zdaj, zakaj? Zato, ker pojmo nazaj, da vam razložim najprej ta sistem. To so jetra. Jetra imamo tukaj, lejte, je žolčnik in je direktno povezan tukaj, lejte, na dvanajsternik in potem na tanko črevo. Se pravi, je direktno povezan s tem, da žolčnik predela maščobe. Se pravi, direktno povezan s prebavo. In kasneje bom govorila o samih vlakninah, ki so tako zelo pomembne, ampak če nimamo vlaknin, se žolčnik ne čisti, ne čistijo se jetra in ostajajo strupi v telesu. Se pravi, mi se moramo pogovarjati najprej o črevesju, ne najprej o jetrih. Črevesje je pač temelj, ne? Je kanalizacija našega telesa, pač moramo spraviti strupe ven. Se pravi, zdaj, če pogledamo, takrat, ko zašteka naše črevesje, a ja, še tole moram prej, se pravi, pod sluznico črevesja, tik pod sluznico črevesja, se nahajajo celice imunskega sistema. Približno 70% celic imunskega sistema je tik pod sluznico črevesja. Ostalo, 30%, je povezan s timusom. Timus je drobna žleza takoj za prsnico, inkubator imunskega sistema. Recimo imunski sistem, kjer se te dobre bakterije, ki vplivajo na črevesno mikrofloro, rojevajo, to je slepič. In mogoče se spomnite, da so leta nazaj rekli, da je slepič kar nekaj v našem telesu, ki ga sploh nič ne rabimo. Pač tudi to se je izkazalo, da ni pravilna informacija, da je dejansko slepič je inkubator dobrih bakterij in kdor je šel na odstranitev slepiča, pač potrebuje doživljenjsko dodaja dobre bakterije, probiotike Acidophilus plus. To je v bistvu takole, probiotične bakterije, jih enostavno dodaje zaradi tega, ker tvoje telo to potrebuje. No in v glavnem, zdaj pa kje se velikokrat zatakne? Ker imamo v črevesju približno 2 kili mikroorganizmov, ki so potrebni za to, da razgradijo hrano na drobne bakterije, na drobne delce, tudi kandido in tako, pač približno 2 kile teh mikroorganizmov imamo noter. In če se razbohotijo slabi mikroorganizmi, to poznamo pod imenom kandida, kandidiaza, lahko postane črevesje polprepustno. To pomeni, da postane naluknjano in če postane črevesje naluknjano, dobesedno je imunski sistem takoj napaden, drugo pa grejo v krvni obtok prevelike molekule neprebavljene hrane. Se pravi, in takrat potem telo odreagira. No in kaj se potem zgodi? Ker črevesje ne opravlja svoje funkcije, tudi kdor je kronično zaprt, enostavno strupi ne grejo ven. Kdor ima drisko, kdor ima kandido, kdor ima neprimerno prebavo, kdor, pa če bom govorila tako kot je, kdor prdi, ta amonijak, ki se proizvaja, ti smrdeči plini,
Pomeni, da dobesedno beljakovine gnijajo v črevesju. Kdor ima pa napenjene v črevesju in ima pline, prce, brez vonja, pa pomeni, da ima v bistvu vrenje v črevesju in da je treba pač dodati dobre bakterije. Se pravi, ko črevesje ne opravlja svoje funkcije, telo pač nekam spravi te strupe, ki jih je pač, ki jih ne more preko črevesja ven spraviti, in potem se začnejo dogajati razne ciste, bradavice, miomi, pač neko skladišče nekih strupov. Lahko se začne dogajati, ženska dobi celulit, potem povečin ženska, ne? Potem sklepi so skladišče strupov, potem hemoroidi, tudi v možgane, v mehka tkiva se nabirajo strupi, tudi recimo v črevesju divertikli. To je v bistvu prav tako nastanejo žepki noter v črevesju. Tako da v glavnem, zdaj, če gledamo telo, pač na nek način nekam spraviti te strupe, ki jih ne more na naraven način spraviti iz telesa ven. In seveda, potem ljudje se ukvarjajo s tisoč in eno težavo, namesto da bi se začeli ukvarjati dejansko s problemom tam, kjer je, s črevesjem. Ne? Jejo še vedno slabo hrano, tudi o tem bomo še govorili. Ne poskrbijo za probiotične bakterije in pričakujejo, da bo imelo zdravo telo. No, zdaj pa prva zadeva. Pametno je pogruntati najprej na začetku, če imaš mogoče zakisano telo. In zdaj, kako vi to pogruntate? Čisto preprosto. Jutri na tešče, ko boste vstali, prvo slino, ki se vam nabere v ustih, vzamete kozarec vode, pljunete noter. In če nastanejo tako dolge nitke, kot je ena hobotnica, to pomeni, da imate zakisano telo. In če imate v vašem telesu zakisano, mislim, preveč kandide, pomeni, da je čas, da se lotite razkisanja telesa. To vam govorim tudi iz svojih izkušenj. To je zdaj približno 18 let nazaj, ko sem sama pridelala pošteno kandidiazo, se pravi zakisanost telesa. In takrat nisem imela pojma, kaj mi povzročajo te zadeve. Dobro, danes vem, kaj mi je povzročalo zakisanost telesa. Veliko kislih misli, preobremenjenost, poleg tega pa nisem imela pojma o zdravi prehrani. Pojma nisem imela, katera hrana je za razkisanje, kaj naj jem. Pač jedla sem tako, kot sem jedla, kot sem bila navajena od doma. Se veste, pač, ne? Krompir. Ta boljš kruh, pač za otroke smo kupovali, pač ta boljš kruh, pa ta bele testenine, pač tako kot večina ljudi. No, in Kandida me je ogromno naučila. V glavnem, prva zadeva, moramo razumeti, kaj je sploh Kandida. Glivice so normalno pač prisotne v našem telesu in Kandida je ena od glivic. Glivice, da si boste lažje predstavljali, to je tako kot mikroflora v gozdu. Normalno je, da je ta mikroflora, gozdna flora, ne, ta pač drevesa, ko dajo pač te liste stran, to začne gnice, gobe razkrajajo, so mikroorganizmi in tako naprej. Se pravi, isti sistem imamo dobesedno v našem črevesju. In to je v redu, ampak problem pa je, ko se te slabe bakterije preveč razbohotijo in nastane podobno kot plesen. Recimo, pomislite plesen v vašem domu. Če se bo razbohotila, to pomeni, da boste imeli slej ko prej težave s svojim zdravjem. Plesen ni zdrava. No? In dobesedno na isti način je po našem telesu. Ko imamo zakisano telo, je tako, kot da bi imeli telo plesnivo. In zdaj sploh te glivice dajejo ukaz telesu ali pa dobi, telo je tako močno opustošeno, da dobi skorda ukaz samouničenje, pač za odpad. No, zdaj pa moramo razumeti, zakaj nastane ta kandidiaza. Prvo je pomankanje vitalnosti, pa drugo neustrezna prehrana. In zdaj, če pogledamo na splošno izčrpanost organizma, stres, prenaporno delo, premalo počitka, premalo gibanja, neustrezna
higiena, ampak jaz bom prej rekla, niti ni tako neustrezna higiena, kot na splošno izčrpanost telesa. In druga stvar, preveč sladkorja, alkohola, kave preveč, preveč bele moke, preveč beljakovin živalskega izvora, sploh rdečega mesa, in uporaba zdravil, se pravi tukaj noter, od kontracepcijskih tablet, hormonskih tablet do tablet za pritisk in tako naprej. Vse to poruši ravnovesje v našem telesu in potem pač pridemo do tega, da imamo zakisano telo. In v glavnem, to pomeni, da naše telo dobesedno kliče potem, da je treba nekaj močno spremeniti. Se pravi, zakisanost telesa je pomankanje kisika v našem telesu in povzroči, da lahko glivice, bakterije se bohotijo, razmnožujejo in dejansko pride do tega, da mi potem pa občutimo znake te kandidiaze. Izčrpanost, pešanje spomina, pešanje pozornosti, nerazložljivost, žalost, siljenje na jok, vrtoglavica, glavoboli, na splošno otopelost, mrzle roke, noge, zdaj lahko tudi težave z dihali, astmo, prizadeti nohti in obnohtnica, pordela koža, luščenje kože, kronično vnetje tukaj noter v sinusih, tudi spolna nemoč, neplodnost, razni ekcemi. Potem, če pogledamo naprej, tudi kronova bolezen, nezmožnost hujšanja, napenjanje v črevesju, boleče menstruacije, pogosta vnetja. Pač dejansko bi človek rekel, da skoraj vse težave, ki jih ima nekdo, so v zakisanosti telesa. In ja, tudi recimo ljudje, to so pa raziskave pa pokazale pri koroni, da dejansko korona, ta virus se je lahko bohotil samo v telesu, ki je bilo zakisano. A ni zanimivo? Kdor ni imel zakisanega telesa, stanje je bilo v redu in tudi ta virus, korona, ni mogel se bohotiti. Tako da v bistvu je tukaj prav osnova našega zdravja, da spravimo telo iz tega kislega v bazično stanje. No, zdaj pa gremo najprej na hrano. Hrana, ki jih hrani kandido, je dejansko sladka. Vsebuje ogromno ogljikovih hidratov in osnovna prehrana pri kandidi je načelo srednjega glikemičnega indeksa. To je čist drugo predavanje, tega danes ne bom razlagala, ampak pri kandidi najbolj jasno stran z belimi zadevami, stran s prekuhanimi zadevami, stran s sladkorjem, ja, nažalost tudi sokovi. Jaz sem videla, da takrat, ko sem imela kandido, celo jabolčni, sveže iztisnjeni jabolčni sok je bil zame že preveč. Tudi med v tistem času ga nisem uživala. Da ne govorim o kupljenih sokovih, ki so atomska bomba cukra. Tako da dejansko, jaz sem takrat prišla do tega, da sem začela jesti 100% hrano, ki ima nižji glikemični indeks od 30. 100%. Bom naprej vam še razložila o tem, ampak boste videli, če boste vi šli na tako hrano, kako se boste dobro počutili. Zdaj pa ena stvar, lejte, jaz sploh nimam novejših raziskav, pa že ta je stara 20 let. Če gledamo, kakšna hranilna osiromašenost je pri hrani. Brokoli, kar za 73% manj hranilnih snovi, kot jih je imel leta 85, recimo pri kalciju. Če gledamo banane, vitamin B6, ki je nujno potreben za presnovo, za energijo, za razstrupljanje, ne nazadnje, kar za 95% manj. Pač hrana, ki jo danes mi kupujemo, ker vemo, da po večini zraste na Nizozemskem v teh vrtovih, pač v rastlinjakih, če nimaš samooskrbe, pa domače hrane, če kupuješ v trgovini, ješ prazno hrano. To so dejstva. In zato prisegam na to, dejte čim več sami proizvesti, dejte lokalno se povezovati, pejte na tržnico, raj date, dejte mečkam več denarja za neko hrano, kot pa da kupujete škartrobo. Pač
Res se splača jesti čim bolj naravno pa domače. No in zdaj poleg tega, ne, da jemo prazno hrano, to, kar je iz trgovine, drugo stvar so pa strupi okrog nas, ki smo jim izpostavljeni. Se pravi, kdor še vedno kadi, vnaša v svoje telo kadmij. Kadmij je ena od rakotvornih težkih kovin, ki dejansko popolnoma zastrupi telo. Potem voda, no da ne govorim o kloru, sevanje, ki smo mu izpostavljeni, stres, ki pač je prisoten, onesnažen zrak. A vam nekaj povem. Odkar sem na Krasu, pač Kras je toliko nenaseljen, da je dejansko in ni industrije. Pač sem tako vesela, da sem ven iz Ljubljanske kotline, ker se ne moreš predstavljati, koliko je to onesnažen zrak v Ljubljanski kotlini. Šele ko greš ven, dejansko vidiš, kaj dihaš. No, da ne govorimo herbicidi, pesticidi. Glejte, Slovenija, recimo, kje je najbolj onesnažena s herbicidi in pesticidi? Dejansko, Ljubljanska kotlina, tole Sorško polje je odlično, ker to se na debelo šprica in glava naše kokoške, Prekmurje, tam je dejansko največ ljudi, ki ima težavo z dihali in tudi, dobro, to je moje laično opažanje, največ ljudi, ki ima težave z rakom. To je moje laično opažanje. Pa zdaj, lejte, če pogledamo naprej, že samo vnetja v telesu povzročajo tudi pač vedno več prostih radikalov v našem telesu in že sama presnova celice, ko spreminjajo hrano v energijo, je tako, kot pač dim se sprošča. In vse to deluje na naše celice. In seveda, zdaj, če pogledamo, ne, stres, tempo, hrana, ki je prazna, preveč dobre hrane in premalo dobre hrane in mogoče premalo gibanja privede do tega, da dejansko je ta prehranska piramida obrnjena na glavo in posledica tega je, da zdravstveno stanje začne padati. In bolj kot pada zdravstveno stanje, bolj smo sesuti. No, zdaj pa, da se spravimo nazaj v harmonijo, je pač potrebno spati 8 ur na noč. To je prva zadeva, če želimo spraviti telo v ravnovesje. Piti dovolj vode, se gibati in zdaj bomo pogledali še hrano. Kaj jesti? Se pravi, to je prehranska piramida, priporočilo, koliko bi mogli pojesti. Se pravi, mogli bi pojesti. Telesne aktivnosti ne moramo pojesti, ampak vsak dan bi se mogli gibati, vsak dan bi mogli nadzirati, pač skrbeti za zdrave obroke. Imeti polnovredna žita, jesti sadje in zelenjavo, beljakovine in dobre maščobe. No, in zdaj bomo pa pogledali točno, kako tukaj notar dopolniti. Poglejte, za vse tiste, ki vejo, da ne zaužijejo zadostno količino sadja, zelenjave, dobrih maščob, sploh omega-3 maščobne kisline, lahko si pomagajo s prehranskimi dopolnili. Ampak še prej vam bom zdaj razložila, kaj je treba sploh narediti. Se pravi, pojmo na začetek. Potrebno je piti na 25 kg telesne teže 1 liter vode. Se pravi, imate 50 kg, popijete 2 litra vode. Imate 75 kg, popijete 3 litre vode. Pač naše telo potrebuje vodo, zato da lahko splakuje pač strupe iz telesa ven. Druga zadeva. Gibanje. Gibanje, če ne druga, jogo, vrelec mladosti, nekaj, ne vem, kupite si trampolin, kupite si sobno kolo, če ne drugega, če ne gre, da greste vsak dan ven v naravo. To so pomembne zadeve, ker pri razkrisanju telesa in pri kandidi je osnova to, da se nadihamo kisika. Telo je dejansko zakisano telo. Mislim, zakisano, ker mu manjka kisika. Dihati je treba. Delati nič. Pač delati nič. Samo dihati. Tako da to je tista osnova. No, zdaj bomo pa šli naprej. To smo že pogledali, zdaj pa gremo na hrano za razkisanje.
O tem sem pisala v knjigi, ko imajo čakre žur na strani 207. Imate točno to napisano, hrana za razstrupljanje. Tako da, ko imajo čakre žur na strani 207 in imate točno to razpredelnico, kaj lahko jeste za razstrupljanje? Se pravi, čim več naravnih zadev. Čakajte, vam bom jih naprej pokazala. Aha, takole, lejte. Tukaj so predznak, je koliko neka določena hrana razkisa ali pa zakisa. To je razkisanje, to je zakisanje, minus. Čeprav jaz bi zdaj tukaj rekla, mogoče zdaj po tem mojem znanju bi prej rekla, da kumare, ne, tole nekako ne bo šlo skupaj. V glavnem, lejte, najbolj enostavno, ne bom vas preveč v tem učila, najbolj enostavno vam je razložiti te zadeve. Lejte, na ta način. Mlečni izdelki. Mleko, to domače mleko, je nevtralno. Skuta tudi skoraj nevtralna, ampak problem pa je goveje meso, močno, močno zakisa telo in tudi svinjina močno zakisa telo. So pa dve stvari, ki jih je dejansko takrat, ko se želite znebiti kandide, treba dati popolnoma stran. Lahko jeste ribe, puranje meso, to ja, ampak problem je goveje meso pa svinja. Res velike težave vam bo to povzročalo. Tako da, lejte, jaz sem razmišljala zelo po domač. Se pravi, če jem nekaj, kar je za razkisanje, v istem obroku, kar močno zakisa telo, moje vprašanje je bil, če jaz jem v istem obroku, recimo golaž, pa kislo zelje, a se kisline izničijo? In ja, odgovor je ja. Se pravi, zato tako pomembno, da kombiniramo, če že jemo nekaj od mesa, da v istem obroku pojemo nekaj od zelenjave, zato da se kisline čim bolj izničijo. Problem je pri ljudeh, ki jejo preveč beljakovinske hrane. Sploh pomislite na kakšne moške, ki zvečer radi malo kaj konkretnega narežejo, ne? Pa jejo zraven kruh, pa salamo, mogoče kakšno kumarco vloženo zraven poje, ja, pa pač še kakšen pirček zraven paše. In kaj se pol zgodi? Začne rast trebušna maščoba, ker je to direktno pokazan, da sama prebava in potem tudi presnova ne delujeta v redu. No, zdaj pa preden bomo šli naprej, vam bi rada razložila dve stvari, razliko med prebavo in presnovo. Se pravi, prebava je to, ko jemo, pojemo, želodec je kot en mlinček, kjer se razgradi na manjše dele, na delčke hrane. Potem to je zdaj še prebava, gre skozi črevesje, teh 8 metrov črevesja, in potem prebava gre v WC školjko. Ampak tukaj naprej se pa začne presnova, se pravi, kako celica presnavlja energijo. In mnogi ljudje rečejo, veš, sem mi doktor rekel, da imam slabo presnovo, se grem samo dvakrat na teden na WC, na veliko potrebo. Ne, to je slaba prebava. Slaba presnova pa pomeni, da je celica zapacana. Do tam nam niti danes prišli, ker danes bomo ostali dejansko pri prebavi. No, zdaj pa, če na hitro še enkrat pogledamo. Hrana, ki telo razkisa, je vse, kar je zeleno, vse sadje, sveže sadje, bolj kot je zelenjava, več ima snovi za razkisanje, več ima snovi v sebi antioksidantov. Kumare, buče, artišoka je metla za jetra. Recimo, obstaja en krasen recept za artičoko, ne, ker mi artičoke pač to imajo samo Primorci dol, pač ob morju najdete artičoke. Ampak artičoke, če jih kupite, dejansko jih skuhate, ne, to je pa za koromač. Ampak tudi artičoke,
artičoke se skuhajo, potem se pa da srček ven, pa tam noter date filo, lahko date iz mesa filo, pa pol date to peč. To je tako dober. To sem jaz jedla, to je tako dober. Druga zadeva pa, če imate koromač, koromač se da kupiti v trgovini, je izreden za razkisanje, ga ravno tako skuhate, ne 15-20 minut, potem ga pa razrežete na četrtine, ga date v eno pač posodo in čez pa naredite potem polivko iz skute jajc, lahko date mečkan smetane noter, v glavnem lahko mehan sira, parmezana čezna rimate in date vse skupaj za peč to pečico. Pač. To je tako dobro, to je kot, lahko kot samostojna jed, res dobrega okusa. No, v glavnem, vse, kar je zeleno in vse žitarice so za razstrupljanje, za razkisanje. No, zdaj pa pojmo najprej na želodec in črevesje. No, dobro, ta slika miham takole. Se pravi, preveč želodčne kisline, kdor ima neprestano spahovanje, ok, na čustveni bazi, danes o čustveni bazi ne bomo govorili, no, naj vam povem. O čustvih bom govorila v sredah, bom zdaj imela šolo, z oktobrom začnem in takrat se bomo pogovarjali pač o čustvih. V torkih bom imela predavanje o zdravju, pač te zadeve, kako naše telo tehnično skupaj stoji. In v četrtkih bom imela šolanje za mojo skupino, za vse tiste, ki se boste odločili, da se včlanite v podjetje Neolife. In da boste imeli podprto zase s popustom izdelka prehranska dopolnila, in predvsem za vse tiste, ki si želite, mogoče, ne vem, zaslužiti to, da imate prehranska dopolnila za ston. Pač še nek dodaten zaslužek. To bom pa delala v četrtkih. Tako da v glavnem bom trikrat na teden imela Zoom, in dejstvo je, da v torkih bomo tehnično se pogovarjali o zdravju. Srede. V okviru šole čiščenje podzavesti in četrtki šolanje glede dodatnega zaslužka, ampak tudi šolanje glede podzavesti, kako pač karkoli, pač svojo idejo spraviti v življenje. Ampak pogoj je, da ste včlanjeni v mojo skupino, ker mi pač ni interes šolati nekoga, ki kupuje prehranska dopolnila v lekarni. Pač za koga že. No, v glavnem, ker. A veste, zakaj vam to govorim? Zaradi tega, ker jaz sem tukaj pri podjetju Neolife zdaj že 31 let. In vem, da so to res najboljša prehranska dopolnila, ki se jih da dobiti na tržišču. Ja, niso poceni, pač niso poceni, ampak dejstvo je pa, da so res vrhunska. No, v glavnem, kdor ima preveč želodčne kisline, je najprej treba čustva pogledati, kaj ti gre na bruhanje. Ampak danes ni ta tema. Se pravi, če želite želodčno kislino znižati, potrebujete več korenčka, alojo, pa tudi sezamova semena. Vsebujejo snovi, ki delujejo za zmanjšati želodčno kislino. Izmed prehranskih dopolnil odlična je aloja vera plus, to je tale pijača, lejte, aloja vera plus. Ta dejansko uravnava želodčno kislino, če jo je preveč ali pa premalo. Se pravi, obe smeri deluje. Potem, če gledamo acidofilus, za vse tiste, ki imajo refluks, izredne rezultate imam s tem probiotikom, to so v bistvu probiotične bakterije, to je tole, lejte, acidofilus plus, s ciljno dostavo do črevesja. V čem je razlika med tem probiotikom, acidofilus plus, pa ne vem, med Linexom, ki ga dobite recimo v lekarni. Razlika je v tem, da imamo tukaj ena kapsula 5 milijard živih mikroorganizmov s ciljno dostavo do črevesja. Zdaj pa, zakaj je ta ciljna dostava tako zelo pomembna? Če imamo ciljno dostavo do črevesja, pomeni, da mi imamo želodec, tukaj je kislina, ne želodcu. In ta kislina v želodcu pobije, pomori skoraj vse dobre bakterije. Zato mi potrebujemo s ciljno dostavo do črevesja in šele v bazičnem območju črevesja se začnejo sproščati te bakterije in razmnožovati in delujejo na to, da se res hrana prebavi. Nekaj razumemo, treba je razumeti. Želodec mora biti kislina, da razgradi hrano na manjše delce, sploh kar se tiče želodca, pojmo zdaj na tole, v želodcu se prebavljajo beljakovine,
ki se prebavljajo ogljikovi hidrati, recimo kruh, žitarce. Večji del že v ustih, ko prežvečemo, in naslednjo se v tankem črevesju dogaja ta razgradnja na manjše delce. Se pravi, predvsem za beljakovine je nujno potrebno, da imamo zdrav želodec. No, in zdaj prav želodec, kdor ima premalo želodčne kisline, kaj kaka? Neprebavljeno hrano. In sploh tiste, ki vas tišči v želodcu, pojeste hrano, pa imate občutek, da imate kamen v želodcu, pa vas mogoče še mečkam boli na desno stran, pomeni, da imate pomanjkanje želodčne kisline. In da bi mogli po vsakem obroku popiti eno limonado, pač sveže stisnjen sok iz limone, ali pa po obroku pojesti ananas, predvsem pa uporabljati vse 1000 mg C-vitamina. Se pravi, C-vitamin s postopnim izločanjem je ključ do tega, da se dejansko želodčna kislina zrihta. Ker ogromno ljudi ima dejansko, kar pomislite, ta neravnovesje. Ma po eni strani refluks, gre k zdravniku, dobi roporut, recimo, ko dobi roporut, mu zmanjša želodčno kislino, ma kje pa v želodcu, hrana se ne prebavi, ker ne dobi beljakovin, se postara in postane, ne vem, veste, kašen. Star, zguban, pa polulan. Zakaj? Ker ko ti manjka beljakovin, se povesijo notranji organi, ker naše telo potrebuje beljakovine. Začaran krog. Ja, je. In zdaj, kje je še tukaj začaran krog pri ljudeh, ki imajo bakterije v želodcu? Se pravi, halijobakteri, piluli, še nekaj, pač se veste. V glavnem, ta bakterija povzroča v črevesju v želodcu vnetje. In ta bakterija je trdovratna in ne gre stran. Zdaj pa, kako se je rešiti? Kdor ima že potrjeno to bakterijo v želodcu? E. coli. Nekaj takega, v glavnem. Ta bakterija gre stran, če uživate čebulnice, česen, ampak po večini ljudi, ki imajo to bakterijo, ne morejo jesti česna, ker jih vse peče v želodcu, ker imajo naluknjano steno želodca. In poleg tega ne morejo jesti svežega zelja, ker enostavno jim povzroča reakcijo pa napihnjenost. Kaj narediti v tem primeru? Na dan je potrebno pojesti eno glavco brokolija, kuhanega. Kuha se v slani vodi približno 5 do 7 minut, se pravi, vodo zavrete, date noter eno žlico soli, zrežete eno glavco brokolija noter, kuhate 5 do 7 minut. Eno glavco na dan brokolija, poleg tega vzame prehransko dopolnilo, prehranska dopolnila, garlik, pa acidofilus, pa kruciferus. Zdaj pa zakaj pa kruciferus? Zato, ker kruciferus je pa koncentrat in izvleček iz brokolija, cvetače, zelje, repa, koleraba. Se pravi, je to tako, kot pa da bi na dan par skodelc pojedali brokolija, cvetače, zelje, repe in tako naprej. In kruciferus ne samo, da deluje na bakterije v črevesju, ampak dejansko kruciferus, to so, se pravi, izvlečki iz teh, reče se križnice. Čakajte, bom šla mečka naprej, da vam pokažem tale kruciferus. To je tale družina redkvice, brokoli, cvetača, zelje, vodna kreša, v glavnem. Kruciferus vsebuje snov, imenuje se sulforafan. Se pravi, kaj zdaj ta čudna snov? To je v bistvu žveplova spojina. In ta žveplova spojina je ključ do tega, da se tvori snov glutation. Glutation je najmočnejša snov v našem telesu za razstrupljanje in deluje v celici, pač v vseh celicah deluje, in je tako kot lebdeči papir in nase veže strupe. To je ključnega pomena za razstrupljanje. Pa ne samo za razstrupljanje, ko imate kandido, tudi takrat, ko ima nekdo raka. To je tako močno, pač tale posnetek itak ne bo javno objavljen. Raziskave pri kruciferusu so pokazale, da za 90% upočasni rast rakastih celic.
nekaj neverjetnega. Karotenoid, to je tole prehransko dopolnilo, rdeča barvila. Na eno kapsulo karotenoida pride kilo pa pol korenja paprike paradižnika. To je tako, kot bi kilo pa pol pojedel korenja paprike paradižnika. In tukaj flavonoid, sem mečkam flavonoid, so pa vijolične zadeve, je pa bezeg, rdeče grozdje, borovnice, se pravi rdeče zadeve, in to pa deluje na vodni del naše celice. Ja, nisem slišala vprašanja in mogoče bi bilo skoraj boljše v klepetalnik napisati, da bom lahko odgovorila, ker v bistvu samo šumi noter pri meni v slušalki. Tako da v glavnem, lejte, nekdo, ki ima že raka, kaj mu dati? Okay. Za razstrupljanje je nujno, ker v zakisanem telesu lahko raste rak. Ampak druga zadeva naprej je pa treba dati karotenoid, flavonoid pa kruciferus in da se tri karotenoide na dan, dva flavonoida, en kruciferus, oziroma če je že rak, trikrat na dan po tri karotenoide, trikrat na dan po dva flavonoida in trikrat na dan po en kruciferus. To so tako močne zadeve, jaz vam povem, pri mojih strankah, lahko si predstavljate, v 31 letih sem res pač veliko ljudem pomagala, pač mnogo ljudi si pomagala s temi prehranskimi dopolnili in vam povem, da ko ima nekdo raka, to 100% deluje. Pač to so res neverjetne zadeve. Se pravi, ko ima nekdo raka, mu damo trojčka. Zdaj pa še na, zdaj, ker moramo razumeti, da rak raste samo v zakisanem telesu, alojo, en deci na dan, lahko tudi več. Sploh pri raku prebavil samo aloja pomaga. Sem imela primere ljudi, ki sem sama pri sebi mislila, tole pa ne vem, če bo šlo skozi. Dejansko je šlo z alojo skozi, pa s tem trojčkom, pač tako neverjetno. In zdaj še eno stvar, zdaj pa gremo dejansko na prehranska dopolnila za razstrupljanje in tukaj so pa te ta nove fiber tablete. Te tabletke smo zdaj le dobili pred kratkim in pod prvo so zelo poceni. No, to je prva stvar, da si lahko normalen človek to prvošči, ki prijejo malo čez 20 evrov. Druga zadeva, jih je noter 120 tablet in ena tabletka vsebuje 2 grama 2 grama vlaknin. Sam mečkam, da vidim, kdo ima prižgan mikrofon. Nekdo bo mogel, Ana, aha, sem te že dala stran. Ne želim, da pač morate preveriti svoj mikrofon, zato ker ni prijetno pol v posnetku poslušati škrtanje. V glavnem, če zdaj pogledamo, lejte, da vsebuje tale fiber vlaknine v razmerju 2:1, vodotopne, pa netopne vlaknine. In zdaj, kakšna je razlika med temi vlakninami, ki so v vodi topne, pa netopne vlaknine? Se pravi, netopne vlaknine so tiste, ki dajejo volumen blatu. Se pravi, vplivajo na to, da se postrga po stenah črevesja. To je tista krtača, ki poskrbi za to, da se črevesje normalno razstruplja. Da grejo strupi ven in mnogi ljudje, sploh debeli, s prekomerno težo, imajo celo do 2 kilograma blata nalepljenega na črevesje. Si lahko to predstavljate? Kakšna količina, pa rečem, tako kar razmišljam, dreka v telesu. Pač to more iti ven, to je skladišče strupov. Druga zadeva pa, vodotopne vlaknine, pa se v črevesju, v tankem črevesju spremenijo dobre maščobe. Dobre maščobe so potrebne. Zdaj vam pa moram spet naprej pokazati, zakaj so potrebne dobre maščobe. Prvo so potrebne za dobro delovanje celic. Lipidi in steroli za to, da celica postane pretočna. To je utrujena celica. Se pravi, prvo človek, ki nima zadostno količino vlaknin, ima celice zapacane. Ne samo črevesje, tudi celice. Druga zadeva. Vodotopne vlaknine se v črevesju spremeni, se potem usrkajo v naše telo in delujejo na to, da se povečuje
Dober holesterol in zmanjšuje slab holesterol. Zmanjša se močno vnetje v telesu, se pravi, deluje na splošno na srce in žilje. In raziskave so pokazale, da ljudje, ki imajo sladkorno bolezen, se stanje sladkorne bolezni močno izboljša. Diabetes tipa 2. Vplivajo vlaknine na razstrupljanje jeter, se pravi, preprečujejo tako ali tako zaprtost in daje občutek sitosti. Se pravi, za ljudi, ki načeloma so kar naprej lačni, prvo bi bilo treba več vlaknin. Zdaj, za vse tiste, ki pač ste v moji skupini, ki imate tudi svoje stranke, kje lahko stranke še dobijo vlaknine? Se pravi, čim več hrane, ki vsebuje vlaknine. Zdaj pa ena stvar, eni ljudje dajo v smuti ali pa si zjutraj dajo otrobe, jejo. Pač to ni dober. Treba je otrobe ali pa tudi kosmiči sami so pregrobi. Je to tako, kot bi si piling delal ves čas na koži. Ni v redu. Dejansko, če uporabljate usnjene kosmiče, se zjutraj to skuha. Date kozico vode, date 2 žlice, 3 žlice noter teh usnjenih kosmičev, prevrete, date borovnice, date cimet noter in nastane krasen zajtrk, ki dejansko užitan in s tem dobite ogromno količino vlaknin. Dobro, tukaj imamo zraven banano. Banana nima vlaknin. Banana vas bo zaprla, ne deluje na vlaknine. Ja, stročnice, vse vsebujejo ogromno količino vlaknin. Tako da lejte, če imate na splošno slabo prebavo, v tem primeru vam svetujem, dajte popiti 1 liter vode več, poleg tega poskuste pri vsakem obroku nekaj od zelenjave pojesti in na dan vzemite vse enkrat na dan 2 tabletki fibra. Če pa nekdo sploh ne je nekaj zelenjave, pa lahko vzame pred vsakim obrokom tudi po 4 tabletke fibra, se pravi tudi po 12 na dan. Ja, le lahko vlasta. Te tabletke, to so zgoščenke, lahko jih daš čez pol, raztopijo v vodi, lahko. Zato, ker to je v bistvu zgoščenka, to lahko tudi zdrobiš, če bi želela, veš, brez problema. No, tako da to vlaknine so kar ključnega pomena. A ja, zdaj še za vse tiste, ki ste v moji skupini, ko stranka reče, jo, veš, pa ne bi teh vlaknin. 5 gramov vlaknin ima 1 tabelca. Tele tabelce Nev Life Bar je prehransko dopolnilo na domestek obroka za v torbico noter. Potem, 5 gramov vlaknin ima 1 vrečka šejka. O šejku bom drugič govorila, ampak samo toliko, da veste. 5 gramov vlaknin je v šejku, 5 gramov vlaknin je na 1 tabelco, in tukaj 1 tabletka ima 2 grama vlaknin. Se pravi, če nekdo poje recimo 3, je to 6 gramov vlaknin. In raziskave so pokazale, da bi človek mogel na dan pojesti tam 35 gramov vlaknin za zdravje. A ne? Se pravi, če poješ nekaj zelenjave, če poješ nekaj kosmičev na dan, če poješ kakšen korenček na dan, če poješ kakšno zelenjavno, ne vem, mrižoto, dobiš kar nekaj dobrih vlaknin, če uporabljaš ajdo, ajda ima 100 gramov, ajda ima 10 gramov vlaknin, pač čim več zdrave hrane. Problem se zatakne pri ljudeh, ki so na beli moki, na belih sendvičih, na pol pripravljeni hrani, samo nekaj za v mikrovalovko, kar pa tam dobi. Joj, ne smem govoriti, tako, kar razmišljam. A lahko govorim tako, kar razmišljam? Pač tam dobi šita, ne? Vse druga ne moramo reči. Zdaj, kogar mot moja govorica, ne napiše, pa se bom lepši izražala, bolj slovensko, je prav. No, zdaj pa gremo naprej še na česen. Česen, čebulnice. Tudi tukaj noter je kar precej. A si dam duška? No, v glavnem, česnove tablete so pa pri kandidi ključnega pomena. Jaz sem prišla do zaključka prav preko tega, ker sem sama predelovala mojo kandido, da česen pa pobija kandido. To je pa strup zanjo. Tako, pač tako se vemo. Nad hudiča s česnom, a ne?
In zdaj, če pogledamo, tudi česen, česnove tablete so narejene tako, da grejo direktno v črevesje. Ponavadi mi ljudje rečejo, ki imajo holesterol, rečejo, ja, pa jaz pojem vsak dan česen. Ja, zakaj imaš pa poj holesterol, če je česen proti holesterolu? Ja, ker verjetno razmišlja o česnu, ne je ga pa to, kot ga bi mogel. V glavnem, tako da v glavnem. Česnove tablete spet s ciljno dostavo do črevesja, se pravi, nekdo, ki ima preobčutljivost telesa, ne kot ti Ana, na čebulo česen, vzameš česnove tablete in enostavno grejo s ciljno dostavo do črevesja. Česen je zdaj pri vseh vnetjih. Ne bo to vnetje grla, ne bo to angina, ne bo to prehlad, ne bo to kandida, ne bo to psihična megla, možganska megla. Vedno je česen. Ne bo to glivica v nožnici, česen. Je tukaj težave s prostato, česen. Vedno je česen. Vedno. Holesterol, česen. Pritisk, česen. Vedno. V glavnem, česnove tablete jih lahko vzame nekdo, a ne ker je pol pa vprašanje, koliko pa kdaj. Česnove tablete ne jemlješ nikdar skupaj z acidofilusom. Probiotiki. Nikdar. To dvoje se ne jemlje skupaj. Zakaj? Ker česen ne da pomori te dobre bakterije, ampak jih upočasni. Se pravi, česen v tem primeru vzame zvečer, zato ker malo znižuje pritisk in ljudje potem bolj spijo, ker tudi pomirja. Probiotik pa v tem primeru vzameš zjutraj, oziroma vse 3 ure more biti razlika med enim in drugim. Ker v tem primeru, a ne, recimo, Ana, ti imaš preobčutljivost na vse te zadeve, imaš verjetno tudi težave, da bi bilo pametno pač dodati probiotike zaradi tega, da a ne, ker česen ima vlaknine vsem noter in tudi vlaknine, fiber in tako naprej, to so prebiotiki, vlaknine so prebiotiki, to je hrana za probiotične bakterije. Probiotične bakterije so pa tiste, ki razgrajujejo potem beljakovine na manjše delce, ki delujejo na to, da se hrana normalno razgradi na minimumna aminokisline in da to telo lahko potem vsrka v sebe. Česen pri nizkem pritisku vzameš zvečer, ker če ga vzameš zjutraj, postaneš tako fajn utrujen, da lahko greš spat, zato ker ti majčkeno zniža pritisk. Kaj dati ljudem, ki imajo že tablete za nižanje pritiska, pa če jim ne dajemo velike doze? Vsa ta prehranska dopolnila lahko 2 tabletke brez problema vzame, ali pa dve kapsule, ne? Dve, ne daješ udarne doze. No zdaj pa, kaj so pa udarne doze? A ne, se pravi, nekdo, ki je na slabi prehrani, lahko na dan vzame tudi 12 teh tablet fiber. Nekdo, ki ima vnetje v svojem telesu, lahko na dan vzame česnovih tablet na 3 ure po tri. Se pravi, računajte, da to je takrat, ko imaš sesut imunski sistem, ko imaš vnetje grla, ko se te enostavno nekaj loteva, takrat narediš udarno dozo česna in C vitamina, da se razumemo, tukaj takrat, ko imaš, ko veš, da boš zbolela, ne, se veste, se vemo, takrat greš na 3 ure po 3 česnove tablete, pa po 3 C vitamine, en dan, drug dan si zdrav. Pač tako delujejo, hitro. Tisti, ki imajo slab imunski sistem, tudi probiotiki jim bojo dvignili imunski sistem, ampak če delaš udarno dozo česna, takrat je brez pomena potem tisti dan vzeti acidofilus, ker bo pač acidofilus se znižala vrednost. Pač ne more se izrasti. Ne gre. Aloje lahko zraven popiješ, kolikor želiš. Tako da se dopolnjujejo, se ne izključujejo. Tukaj sta v bistvu samo te se izključujejo izmed prehranskih dopolnil, ki jih imamo. Edin aloja upočasni probiotične bakterije, pa česen upočasni probiotične bakterije. Tako da se to ne jemlje skupaj, vse ostalo se pa lahko jemlje skupaj. No, zdaj pa, če pogledamo mečken naprej, se pravi,
Zdaj, če gledamo samo prebavo oziroma kako grejo zadeve pri zakisanosti, na splošno preveč rdečih beljakovin, rdečega mesa zakisa telo. O dobrih beljakovinah bom jaz še govorila v drugih predavanjih, ko bom govorila o hormonskem stanju, o beljakovinah, o aminokislinah. To je pač svoje predavanje, to ne morem zdaj le. Ampak čisto za vse tiste, ki imajo zakisano telo, ki želijo sestaviti imunski sistem, ki imajo kandido, ki rabijo večjo količino tega glutationa, kar sem prej govorila, snovi za razstrupljanje, vzame šejk. Zakaj? Ker šejk ima noter vse aminokisline za izgradnjo snovi za razstrupljanje in točno kombinacijo aminokislin za izgradnjo encimov oziroma teh snovi za razstrupljanje, ki se proizvajajo v jetrih. Prav šejk ima točno to, kar potrebujemo za povečanje jetrnih encimov. Zdaj vlečem iz enih mojih predalčkov. Kdor ima povečane jetrne encime in da mu zdravnik reče, da je treba ne vem kakšne koli tablete za jetra, šejk pomaga, ker bo v bistvu prav to, da bo spravil jetrne encime v ravnovesje, ima vse sestavine noter šejk. Potem naprej, dobre maščobe. Zdaj, zakaj so tukaj zdaj spet pomembne dobre maščobe? Pri prebavi, zaradi tega, ker dobre maščobe omega-3 pa naredijo film čez črevesno sluznico. Zdaj pa grem čist na začetek predavanja. In vam razložim, kaj naredi omega-3. Glejte, omega-3, tukaj imamo sluznico črevesja. In kar pomislite, kako pomlad zgleda, ko posejamo travo, sploh če kakšno stvar splanirate, pa je gola zemlja, in potem posejete travo in date čez kopreno. No, ta koprena je pa potrebna za naše črevesje. Omega-3 naredi filter čez črevesno sluznico, da se lahko od spodaj obnovi naluknjana črevesna sluznica in da se zakrpa. Tako da omega-3 je pri vnetjih nujno potrebna. Kakršnokoli vnetje, vnetje črevesja, vnetje sklepov, vnetja v možganih, kakršnokoli vnetje omega-3. Koliko jih vzamete? 3 na dan, zvečer pred spanjem. Zakaj omega-3? Pač podjetje Neolife, zato ker ima 8 uravnoteženih maščobnih kislin, se pravi EPA, DPA, DHA in tako naprej, 8 različnih maščobnih kislin. In lahko najdete pač pri maščobnih kislinah omega-3, morate biti pismeni. Greste, pač ljudje kupujejo, slišijo omega-3, pa gre v DM. Pač in ne preberejo, da gor piše lanjeno olje. V kapsulah. Pač. Zdaj nimam besed, se brez veze razlagati. Pač mi rabimo EPA, DPA, DHA, ALA in tako naprej maščobne kisline v razmerju, da delujejo proti vnetjem. Veste, in pol včasih kakšna stranka me pokliče pa reče, ja, pa sem kupila v lekarni, pa imam še bolj vneta sklepe. Ja, kaj naj ti rečem? Saj jaz nisem rekla, da je vse dobro, kar se sveta, ne? Pač vem pa, da so te dobre na podlagi strank. Omega-3 plus, recimo ena gospa Marija je začela to uporabljati, ona je bila zato ker je pač pokojna, umrla je v prometni nesreči, v glavnem ta gospa je imela vnetje sklepov, artritis. In ko je začela omega-3 jest, ona je imela tako močan artritis, da ni mogla noža prijeti, da bi normalno recimo čebulo zrezala. Je mogel mož rezati. Ona na podlagi 3 omeg na dan so postali njeni sklepi tako gibljivi, da je lahko rezala čebulo. Pač vnetja se zmanjšajo, tudi vnetje sklepov, pač vsa vnetja. Vnetje pljuč, astma, delujejo na srce, ožilje, delujejo na možgane, proti depresiji. Pač omega-3 je res potrebna za naše telo.
Sploh za ljudi, ki imajo kakršna koli srčno-žilna obolenja v svoji družini, je to v bistvu čistilka po žilah. O žilah bomo drugič govorili, o srce in ožilje. To je čisto svoje predavanje, ampak zdaj, če gledamo na splošno, omega-3 za črevesje, za obnovo črevesne sluznice, je dejansko ključnega pomena. Zdaj, tukaj bom zdaj samo še dotaknila se še kalcija pri razstrupljanju, in sicer kalcij in magnezij. Zdaj, zakaj je kalcij potreben? Zaradi tega, ker kalcij veže nase kisline. To je znanje iz osnovne šole, ker kalcij veže nase kisline in se spremenijo v soli, in te soli potem polulamo, in dejansko ljudje, ki imajo zakisano telo, na dan lahko vzamejo teh tabletk, to je 180 tablet, kalcij pa magnezij v razmerju 2 proti 1, se pravi primerno za vsrkavanje. Kalcija mora biti dvakrat več kot magnezija. Na dan se vzame 6 tabletk, 3 zjutraj, 3 zvečer. Tako da v glavnem kalcij se boljše vsrkava, če je s C vitaminom. Tako da je fino še C vitamin ali pa sej, ja, C vitamin, 1000 mg C vitamina. Se pravi, tukaj imamo 5 do 6 tabletk C vitamina. Zdaj, mogoče, ker poslušate vse skupaj, si rečete, o, toliko vsega. Pač čim več zdrave hrane in si pomagati s prehranskimi dopolnili. Ne? Ker prehranska dopolnila, jaz zdaj govorim, doze za ljudi, ki imajo že sesut svoj telo. No, in zdaj pa gremo še mečkan na beta-guard. Beta-guard je pa prehransko dopolnilo, ki dejansko vsebuje prav tisto, kar potrebujemo tudi za razstrupljanje na celični ravni. Se pravi, razkisanje telesa z minerali. In mi potrebujemo kalcij, kalij, magnezij, železo, silicij. To so v bistvu bazični minerali. In čim manj uživati kave, alkohola in mleka, ki ima pol leta rok porabe. Pač pasterizirano mleko ni živilo, je bolj špit vodo, kot pa pasterizirano mleko. Pač ni druge. Ne, homogenizirano mleko, ja, pasterizirano mleko je v bistvu samo prekuhano, homogenizirano mleko je pa dejansko velik problem. No in v glavnem zdaj poglejmo, kaj je noter v beta-gardu. Beta-gard vsebuje ključne vitamine in minerale. Se pravi, vsebuje predstopno vitamina A, karotenoid kompleks, vitamin E, to sta dva vodotopna vitamina in delujeta, ne, v maščobi topna vitamina in delujeta na maščobni del naše celice. Potem vsebuje C vitamin pa selen, ki delujeta na vodni del celice. Potem ključne vitamine za razstrupljanje, B vitamine, B2, B3 pa B6, vsebuje krom. Krom je mineral, o tem bom še več govorila v predavanju pri hujšanju, mineral, ki preprečuje željo po sladkem. Jod je v sledeh, tako da nekdo, ki ima težave s ščitnico, lahko vseeno to uporablja, ker je v bistvu kot aktivator celične presnove in celičnega razstrupljanja. In cink. Cink pa tako ali tako za vse kadilce, za vse, ki so izpostavljeni kakršnim koli strupom, za vse ljudi, ki delajo v lakirnicah, ki delajo kjerkoli, so izpostavljeni tudi sevanju, dejansko beta-guard je primeren za vse ljudi, ki ne nazadnje kadijo. Tako, in kaj je dobro za oči? Beta-guard bi bil, ampak Silva, v tvojem primeru jaz bi prej začela uporabljati karotenoid kompleks. Za oči vzameš na dan tri karotenoide, pa tri omega-3. Ampak tukaj niso pomembne velike doze, kot to, da jemlješ konstantno vsak večer. Tri karotenoide, tri omega-3 in to je in za očesni pritisk in za slabšanje vida in za vse oblike, karkoli, tudi sive mrene in te zadeve, za vse to je karotenoid in omega-3. Ta kombinacija skupaj je neverjetna. Za ljudi, ki imajo premalo solzne tekočine ali pa da se jim kar naprej solzijo oči, pa flavonoid. V tem primeru, pač karotenoid v vsakem primeru, ampak doda zraven še flavonoid, če je solzenje oči
ali pa premalo solzne tekočine, suhe oči. Tako da, ja, zdaj sem veliko vsega navrgla, ampak zdaj, če povzamem vse skupaj, je tako. Pomembno je, da imamo zdravo, tole pokrito prehransko piramido in urejena prebava je temelj. Ne moramo brez tega, ne moramo začeti hiše zidati na vrhu, treba je poskrbeti za prebavo. Tudi eno od predavanj bo o limfi, ker je to pa pač tudi kanalizacija našega telesa, ker celice so žive in pač lulajo, kakajo in je treba te strupe ven spraviti. Tudi o tem bomo še govorili, ampak danes smo bili pri prebavi. Tukaj vsem te naprej sem samo omenila, ampak tisto, kar pa potrebujemo, acidofilos, česnove tablete, alojo, pa vlaknine. No, tako da to je tisto, kar je najbolj pomembno za našo prebavo in potem, da mečkam pomagamo, recimo beta-guan. No, zdaj pa samo par besed še naprej, če pogledamo, kaj si ljudje želimo. Želimo si vsi biti srečni, zdravi, da imamo blagostanje. Ljudje smo socialna bitja, želimo biti zadovoljni. In zdaj, če gledamo, pač, če eno od teh področji sfali, nismo več srečni. Če zdravje sfali, pomeni, ja, imamo problem. Če na finančnem področju sfali, imamo problem. Če na splošno smo nezadovoljni, imamo problem. V glavnem, če nimamo ljudi, ta pravih okrog sebe, zadnjič je ena gospa rekla, jaz sem svojo družino prerasla in iščem neko skupino za druženje. No, v tem primeru, jaz sem se odločila, to je pa zdaj v četrtki bom delala, da bom delala pozitivno razliko v življenju ljudi. No ja, že tudi s tem, ko učim ljudi o zdravju, že delam pozitivno razliko v življenju ljudi, ampak da bom naredila eno tako skupino enako mislečih ljudi. In zdaj, kaj boste, zdaj edini pogoj, sem rekla, je to, da ste pač član moje skupine NeoLife. Zakaj NeoLife? Zato, ker mi ni interes, da pač kupujete neka prehranska dopolnila od nekoga, pač, ali boste moje kupovali, ali pa pač nič. Pošteno, a ne tako. Zaradi tega, ker vem, da vsak nekaj rabi. In to je tisto. Lejte, jaz, ko sem začela 93. leta in ko so rekli prehranska dopolnila, sem rekla, kdo to rabi? Pač to noben ne rabi, to je pač to noben ne rabi. Danes raziskave so pokazale, da 95% ljudi vsaj občasno vzame prehranska dopolnila. Se pravi, skoraj vsi, a ne? In zdaj, če gledam samo podjetje, NeoLife je bilo ustanovljeno 58. leta v Ljubljani, ja, v Kaliforniji. Jerry Brasfield, jaz ga osebno poznam, to je ustanovitelj podjetja, neverjeten človek z neverjetno vizijo. In ta vizija je, veste kaj, 100-procentna poštenost. Najprej ljudje so na prvem mestu. Delati za dobro ljudi. Jaz sem tukaj 31 let, enkrat v 31 letih ni bilo, da bi bilo nekaj napisano na škatlici, da bi nekaj trdil, da bi naš podjetje nekaj trdil, kar ni dobro za ljudi. Enkrat ne. Enkrat v vseh letih se ni zgodilo, da bi bil nesporazum glede, ne vem, denarja, da bi bilo karkoli narobe, kar se tiče glede podjetja Neolife. Pač ne govorim ljudje, tisti, ki so kot zastopniki, ampak samo podjetje je pa neverjetno, ampak res zdravo. Za temi izdelki stoji znanstveno-svetovalni odbor. Znanstveno-svetovalni odbor je sestavljen iz vrhunskih znanstvenikov in zdaj zadnja ta doktorica znanosti, ki je v bistvu zdaj vodja tega znanstveno-svetovalnega odbora je neverjetna gospa z neverjetnim znanjem in ta znanja so dosegljiva vsem, ki smo člani. Pač, kje mislite, da sem se to naučila? Samo iz tega, da berem? Ne, iz tega, ko poslušam znanstvenike. Ja, Jožica, lahko. In kupuješ izdelke s 25% popustom. Ja, seveda si lahko v tej skupini in samo kupuješ za sebe, in morda za svojo družino, pa še 25% popust imaš. Tako da
To je ful dobro, ker poglej, zdaj sem to, da razložim. Tukaj, lej, zadaj je tržni sistem. To pomeni, ti, ki se včlaniš, dobiš v osnovi 25-procentni popust. Stanete to na začetku 49 evrov, da se včlaniš, dobiš biznis kit in potem sama pač naročaš v podjetje Neolife. Pač pokličeš po telefonu in oddaš naročilo in je to to. In dobiš izdelke strani Neolife. Itak si v moji skupini, ja, veš? To ne pomeni, da zdaj imam jaz nekaj manj ali pa karkoli od tega. Pač ti imaš toliko cenejš. Po drugi strani imaš pa tukaj zase in za svojo družino cenejš. In zdaj, slej ko prej Jožica bo z nekom govorila, z eno teto, pa reka, jaz imam pa glavo bole, pa ne spim, pa jaz imam to. Ja. Pač navši dala po svoji ceni, ampak ji boš enostavno rekla, pač Micka, se ti lahko zrihtam, veš, bom jaz vprašala, ali pa boš mar že toliko znanja imela, da boš lahko sama ponudila, pa boš rekla, lej, ne vem, vzem za začetek Pro Vitality Plus, noter imaš vse tisto, kar rabiš, vzem tole pred spanjem, pa boš videla. Pač ljudje se v enem mestu počutijo super, rečejo, to deluje, ampak res deluje. In kaj se bo zgodilo? Pač ti imaš zase cenejš, ne pa daš, ne vem, mogoče z 10-procentnim popustom, imaš pa 15% zaslužka. In daj pomisel, da ne vem, mogoče boš pa zaslužila to, da ti prehranska dopolnila ne bojo strošek, ampak boš že imela dejansko s tem zaslužkom zastonj prehranska dopolnila. A ni to dobro? In hkrati boš nekomu pomagala, ker danes, lej, ljudje grejo v lekarno. Pač imajo težavo. Vejo, da pri zdravniku, a ne, včasih smo dobili vsi antibiotike, zdaj vemo, da antibiotiki ne vodijo nikamor, a ne? Greš v lekarno in v lekarni ti proda pol lekarne. Greš ven, si ob 100 evrov takole, ki bi milno. In na koncu začneš brati, ali pa so me tudi stranke se obračale name pa rečejo, ja, veš, po teh vitaminih, ki sem jih kupila v lekarni, pa fluorescenčno lulam. Ja, normalno, ker ješ umetne B vitamine. Po umetnih B vitaminih fluorescenčno lulaš. Juhej, kaj naj ti rečem? Pač jaz tega ne bi dala niti psu. Pač, kaj naj rečem? A ne? Ta svet prehranskih dopolnil je fajn biznis, a ne? Ja, je. Tudi, pač jaz zaslužim od tega. Kaj naj rečem? Zaslužim. Ampak po drugi strani, pa če že nekaj jaz sama uživam, pa če želim uživati nekaj dobrega, če jaz dajem to mojemu otroku, pač veš, da mu ne bom dajala nekaj, kar mu bo škodovalo. Če jaz to dajem mojim staršem, recimo moj oče je imel težave s prostato, je imel povišane PSA vrednosti, ne? In se reka, pač, atale, vsak dan boš pojedel eno glavco brokolija. Pa mi gleda, rekel, ja, veš, da ne bom. In sem mu dala kruciferus, pa flavonoide. On, ko me pokliče, reče, veš, tiste ta zelene mi dej, pa tiste ta vijolične mi je zmanjkalo. To je to. Moja mama je to od leta 1994, ne, 95, 2 leti sem rabila, da sem jo prepričala. Sladkorna bolezen v družini. Na podlagi formule 4, ona vsem reče, jaz na podlagi tega sem še zmerom živa. Pač, pa je to samo moja primarna družina. Moja svakinja, vnetje rame, je imela tako vnetje, da ni mogla hoditi v službo, je hodila na neko fizioterapijo, ki itak nič ni pomagala. Sem ji dala omega-3 trikrat na dan po tri, trikrat na dan po tri C vitamine in trikrat na dan po tri kalcij in magnezij z D vitaminom. Prej, ko v enem mesecu je bila nazaj. Je to, v službo. Nobenih težav več s komolcem ali s ramo. Pa je to samo moja primarna družina. Veste, koliko imam takih zgodb? Nešteto. Nešteto. Tako da v glavnem, to pomeni, ne, se včlaniš, zdaj kako se včlaniš, pač napišite mi mail, ne, pa vam bom poslala v pisemco. To pisemco izpolnite, pošljete lahko tudi po elektronski pošti na Neolife, oni vam pošljejo ta biznis kit
In potem to bom pa v četrtkih govorila o tem naprej, kako lahko delaš in te zadeve. Ampak za začetek pač zase s popustom. To je to. Pa če kaj iz tega več nastane, pa se ne veš, mogoče ne veš. Lahko se zgodi, da pa poveš iz svojega navdušenja tokim ljudem, tokim pomagaš, da na konc koncev zaslužiš še eno plačo. Se ne veš, če ne moreš, če ne probaš. Jaz, ko sem začela leta 93, sem rekla tako, probala bom, pa bom videla. Nisem si vnaprej, pač jaz nisem še prodajala takrat na ta način, da bi jaz znala te stvari, sploh o vitaminih nisem imela pojma. Če si predstavljate, da sem glihkar zaključila takrat strojno šolo in veste, da na strojni šoli te ne učijo o vitaminih, ne? Te učijo o železu, pa o bakru, pa o cinku, ampak res o kamnin, mislim o tistih materialih, ne pa o tem, kako deluje to na telo. In sem v bistvu začela, in v 3 mesecih sem imela že toliko strank, da sem dejansko napredovala in pač mi gre dobro. Ja, Jožica, samo zase. In je to to. Samo zase, pa tukaj začneš, pa vidiš, ker nikdar ne moreš vedeti, kam te ta prvi korak pripelje. Lahko te bo pripeljal do tega, da boš z nami hodila na potovanja. Enkrat na leto imamo eno krasno potovanje, pa veš, ne veš, kam te lahko življenje pripelje. No, to je to. To je tisto, kar sem danes želela povedati. Tako da, drage moje, moja kamera se zdaj enostavno, jaz sebe ne vidim, ampak ok, vse v redu. To pomeni, da takole bomo imeli zdaj enkrat na teden predavanje o različnih temah, in potem v četrtkih pa bom imela bolj podrobno svojo skupino, s tisto bom pa delala pa tudi delavnice, pa še kaj. Tako se veselim tega druženja, ker točno vem, da je to ena taka pozitivna družina, dobesedno, družina. Ja. Zdaj pa Marija, velja to za vsa vnetja, trikrat na tri. Ja, za vsa vnetja, Marija, čisto za vsa vnetja. Za vsa vnetja deluje in ko daš to kombinacijo, vedno deluje. No, krasno, Silva, ta glavna, da me vidite. Lepo se imejte, jaz bom tale posnetek zdaj naredila in ga jutri pač pošljem, tako da ga lahko pošljete kakšni stranki, če jo zanima in lahko pogleda. In tako bomo potem tudi naprej. Jaz se veselim tega, kar ja, to je tisto, kar rada delam. Delala bom tiste stvari in vedno sem jih delala, kar rada delam, kar mi veča energijo. Tako da uživajte in prav je, da tudi vi delate tisto, kar vam veča energijo in to je prva stvar proti zakisanosti. Tako da uživajte in lahko noč.